Za dragocen prispevek k enakomernem razvoju občine Šentjur, velik doprinos k razvoju krajevne skupnosti Prevorje ter za dolgoletno aktivno delovanje v lokalnih društvih ter organih krajevne samouprave prejme IPAV-čevo plaketo Miroslav Pajek. Miroslav Pajek je z izjemno predanostjo kar 18 let vodil krajevno skupnost Prevorje. V tem času niso ostale neopažene številne pridobitve in napredek v kraju. Prav tako je bilo vidno njegovo delovanje na občinski ravni, saj je bil 3 mandate svetnik v svetu občine Šentjur, aktiven pa tudi kot član komisije za kmetijstvo in razvoj podeželja. Ves ta čas je prizadeval za enakomerni razvoj celotne občine, kar je še posebej prišlo do izraza pri Pajkovem angažmaju za ohranitev in razvoj podružničnih osnovnih šol. Tudi njegova zasluga je, da se je na Prevorju zgradila nova podružnična šola, prav tako je ves čas izpostavljal pomen, ki ga imajo tovrstne šole v podeželskih in odročnejših krajih. Miroslav Pajek je v vlogi občinskega svetnika ves čas opozarjal na nujnost izgradnje komunalne infrastrukture, predvsem vodovodnega omrežja, lokalnih cest in javnih poti ter telefonije. Pri tem je zmeraj poudarjal potrebo po enakomernem razvoju celotne šentjurske občine. Miroslav Pajek zaradi neštetih zaslug za trajnostni razvoj občine Šentjur in Prevorja in krajevnih društev na predlog krajevne skupnosti Prevorje prejme IPAV-čevo plaketo. Ker gospod Pajek danes ne more prisostvovati slovesnosti, je namreč na neodložljivi službeni poti, nam je poslal zahvalo, v kateri poudarja, da je zanj ta plaketa izjemna čast in jo sprejema s spoštovanjem in obveznostjo do svojega kraja in občine Šentjur. Plaketo pa bo prejela njegova žena.